Dobar dan, jaz sem Jasna Martinjak, avtorica in voditeljica projekta Povej, kako povezati lokalno skupnost, prisluhniti pobudam in izboljšati razmere v državi. In zelo sem vesela, da se je v bilu raziskovalnemu projektu odzvala tudi predsednica četrtne skupnosti Center, Mateja Špan. Gospa Mateja Špan. Dobar dan. In bova kar šle k prvemu vprašanju. In sicer, Matejo, me zanima, kakšna je vaša ocena povezanosti vaše lokalne četrtne skupnosti z vašim četrtnim svetom? Torej jaz mislim, da je povezanost v četrtni skupnosti Center dovolj dobra. Namreč tukaj so ljudje kar dol zahtevni, imajo veliko pobud in vsi točno vejo, da se lahko na naš svet se lahko obrnejo. Ali preko maila, ali preko pošte navadne. Imamo tudi Facebook stran, tam dobimo dosti vprašanj. Tako da vse ti kontakte imajo, mi namreč enkrat na leti izdamo tudi neko zbibanko, v katerem predstavimo, kaj vsak let naredimo, vse kontakte imajo. Jaz mislim, da se kar dosti na nas obračajo, kukar je, ne. Dejstvo je, da je center zelo torej urejen, vedno pa še prijo do kakšne stvari, kako ga motijo, ne, oziroma bi imel kakšno pobudo. Zelo lepo smo na način, da je nekdo pač predlagal, da uredimo eno klančino na Jenkovi, smo to uredili. Ampak to je bila res dejansko samo pobuda občana in potem smo to pač naredili, ker smo posredovali to naprej na MOL. Podžupan se je s tem v bistvu zelo ukvarjal in naredili smo eno zelo lepo klančino za pešce, kolesarje in tako naprej. Super, no tako nekako je mišljeno, da naj bi potekala povezanost med nami občani in med četrtnimi sveti. Je mogoče kakšna ideja, kako bi še izboljšali to povezavo med ljudmi pa med nami? Med nami. Jaz mislim, da smo, jaz je ne vidim, no, mislim, ker, veste, ljudje, ker ko vidijo, da imajo nek problem, se obrnajo na nas, ni tako, da se ne bi hotel, ne. Dobro, obstajajo tudi kakšni, ki dajo pobudo, ne vem, recimo, na višje inštance, direktno na mestni svet ali pa direktno ministrici, ne. Samo potem te stvari tak privahnem, tako da gre spet od začetka. Mislim, da kar, to kar nekako deluje, no. Ja, je v redu. Ja, jaz moram upravičiti, ampak jaz moram tudi to pohvaliti. Namreč v zadnjem mandatu veliko sodelujemo s podžupanom, s gospodom Dejanom Crnekom, on je vse ti predsednike, ki pač v mestni občini Ljubljana obstajamo, zelo povezal. Imamo vsak mesec enkrat sestanek z njim, povemo, kaj nas muči. Na vsak četrt sestank, torej s podžupanom se pridruži vedno tudi župan. Poleg tega imamo še dodatne sestanke z OGDP-jem, to je naša služba za promet in tako naprej. Pride gospod Polutnik, imamo sestanke, povemo, kaj je narobe, pregledamo, kaj smo izvedli in česa nismo. Tako da jaz si še, mislim, gotovo obstaja še kakšna varianta, ampak jaz si ne predstavljam, kaj bi še lahko na tem področju. Mislim, kar grejo stvari, no, ja, funkcionirajo. In tudi poslušajo nas, ni tako, da bi nas ignorirali, ampak tudi, dobro, čas je kakšen odgovor, z zamikom pride, ne, ker mi imamo stalno navezo, če dobimo pobudo, pošljamo naprej na OGDP oziroma na za kjerokoli pač področje pobudo dobimo. Včasih je malo zamikom, ne morejo tako, ampak kar dobivamo odgovore, no. In tudi akcijo. Ne samo odgovore, ja. Lepo slišati. To imajo tudi za vas podatno informacijo. Imam pa zdaj še eno vprašanje. Je čisto v bistvu iz moje osebne izkušnje. Kako vi gledate na idejo, da bi bil župan občinski svet sestavljen iz predsednikov četrtnih svetov? Torej, pri nas v našem mestnem svetu je kar nekaj predsednikov četrtnih skupnosti. Niso vsi, ampak jih je pa zelo lih. Ne vem, mogoče bom zdaj narobe rekla, ampak mislim, da kar ene 5-6 jih je noter. Jaz mislim, da je to kar dosti dobra povezava. Pa tudi jaz mislim, da če bi
kakšen predsednik izresno želel, da bi mogoče bolj sodeloval v mestnem svetu, pa če bi to našemu županu povedal, mislim, da bi ga on tudi poslušal. Ampak očitno dobro delamo. Petek smo bili ponovno izvoljeni, tako da to je to. In tudi mislim, da ljudje vidijo, da so nekaj rezultati. Seveda kritikov je vidno veliko, ne? Eni so utemeljeni, upravičeni, eni niso. Jaz mislim, da večinoma ljudje se zavedajo, kaj se dogaja v Ljubljani v zadnjih letih in jim je ta trend všeč in so ga tudi podprli. Tako da to je to. Ja, super, Ja, to sem pa že vprašala, če v vaši četrtni skupnosti zbirate pobude meščanov, ste rekli, ker same prihajajo. Ja. Aha, ja. Če imate še dve osebno pobudo za izboljšanje razmer, ampak tukaj je center, tako da tle najbrž precej stvari laufajo. Jaz tudi mislim, no, ker pač v tem centru se je zelo, zelo veliko naredilo. Tako da moram iskreno priznati tudi na teh sestankih enomesečnih s podžupanom, moram biti večinoma jaz kar tiho. Ampak zdaj bo, se poznate, ta veliki kohezijski načrt, zdaj bo v naslednjem mandatu, 4 letih, bo ne zdaj več center, ampak se na okrog bo eno veliko gradbišče. Mislim, da je več kot 200 cest bo prenovljenih, vključno seveda z infrastrukturo, in jaz mislim, da bojo čisto se četrtne skupnosti zelo zadovoljne v koncu tega mandata, ki bo v bistvu povsem druga slika. Gromozanski zgodovinski preskok bo. Ja, super, no, jaz sem vesela, da je gibanje tako povezano v Ljubljani. Jaz seveda Ljubljančanka, ker se zdaj po 15 letih vračam v Ljubljano. Ker ste druge, druge stvari bojo napisane. Dobrodošli. pa še, če morda, misel za gledalce. Ja, nač, Ljubljana je zelo lepa, zdaj lepo, lepo okrašena, pridite kaj na obisk. Redo, hvala, gospod Merkel. Hvala tudi vam za ogled, pa se vidimo na naslednjem intervjuju.